kam bi se vrnil. Mislim, da bi se posod mi je bilo po eni strani všeč. No. Ampak na koncu potegneš črto, vidiš, kje mi živimo. Zato je tudi še toliko bolj cena Slovenijo. Kaj živimo, ne bi nikjer drugje živo, pa v Sloveniji. Reprezentant že več kot 10 let. Ne bom rekla še katerega športa, malo vas bom pustila v negotovosti, ampak vam bo zelo hitro jasno. Ker je zdaj tudi kapetan in je Jeseničan, da se vam že svita. Seveda je začel v Akroniju, ne v železarni, v klubu. Ne bom naštevala vseh njegovih uspehov, ker bi to trajalo, bom jih pa izpostavila nekaj. Zablestel je v Ingolštatu, kjer se je veselil naslova prvaka v nemške lige. Igral je za Sparto iz Prage, nastopil v KHL. Zadnje 2 sezoni je nosil dres Beljaka, kjer je na 105 tekmah dosegel 103 točke. V naslednji sezoni bo branil barve Olimpije in da govorim o hokeju. Ampak kaj je najpomembnejše? To, da je bil moj sošolc 8 let v osnovni šoli. Robert Sabolič, Sabla, dobrodošel v Zjovevo na ti. Jo. A sem kaj narobe povedala? Ne, vse prav. Okay. Prav. Začniva na začetku. Skor dobesedno na začetku. Midva se poznava že, koliko je to, skor 30 let v bistvu. Trenutno sva na najini bivši osnovni šoli, torej na Jeseniškem Prežihu. Koliko se ti kaj spomniš te šole ali pa tistih časov? Ja, zelo dolgo je že od tega, ampak veliko dobro spominov, lepo spominov, tudi slabo hvarjeten, ampak... Ja, še včasih sem prijem, drugače imamo rekreacijo za nogomet, tako da imam kar v dobrem spominu to telovadnico pa šolo. Česa se pa najbolj spomniš? A je kaj tazga? Ali pa koga se najbolj spomniš? Ne vem, verjetno si s kom tudi v stiku še ostal od takrat od sošolcev, tako v rednem mislim, ali? Ja, z nekaj sošolci sem ostal v stiku, tudi s tabo. Ampak ja, neki dani sploh moj zelo dober prijatelj, tako da ostalo pa tako priložnostno, če se vidimo, se pozdravimo, da reč pa kaj večjih stikov ni. Moramo imeti kakšno obletenco pa čas mogoče. Ja, zdaj že nekaj časa ni bilo. Ja, res je. Jaz sem tle za osvežitev spomina eno fotko, kaj je bila dejansko pofotkana tle. Aha, a se spomniš tega momenta? Se. 8. razred? Ja. A je? Ja. Razrednik? Jaz mislim, da smo se imeli fajn. Ja, dobro je bilo. Jaz mislim, da so bili dobri časi. Ja, a ne? Glede na to, da smo v telovadenci in sklepam, ne vem, če prav sklepam, da je bila športna vzgoja tvoj najljubši predmet, a imam prav, ker moj ni bila, sploh. Ja, verjetno, da je bila, ja. Je bila, ne? Ja. Kdaj si pa zares začel igrati hokej? Jaz se spomnim, da si ti dost, ne vem, če prav manjkal, zdaj mogoče malo na pamet govorim, ampak se malo spomnim, da si ti že takrat dejansko treniral in imel tudi mogoče določene pač, status v tem smislu, no? Igranja hokeja ali ne? Zdaj točno ne vem, kdaj sem začel trenirati, ampak je bilo pa zgode, preko kakšnih 5 leta, koliko sem bil star, sem začel. Ja, potem je pa začel, zmeram več je bilo. Obveznosti, tudi kakšni turnirji pa je, da sem malo manjko, ampak kaj hujšega pa ni bilo. No. Kariero se je začel doma, valjda, a ne? Pri železarjih in hokej je v bistvu na Jesenicah nekak že od nekdaj, no, pač neka glavna stvar, vsaj kar se športa tiče, zapisan z zlatimi črkami, če lahko tako rečem, so bili vzponi, so bili padci, ampak ta tradicija se pa pač vse skozi se mi zdi ohranja. In včasih je bilo slišati, da so jeseniškim fantom drsalke položene v zibelko. Rekel si, da si začel sicer pri 5 letih, a si se drsati naučil pol tudi takrat ali že prej? Jaz mislim, da sem drsati sem se že prej naučil, no, da hokej sem pa potem začel trenirati malo kasneje. A kdo je pa kriv za to, da si šel v hokej? A si sam odločil ali si... Tudi starejši brat je igral hokej takrat, tako da je bilo to lahko izbira. No. Prosili me verjetno niso. Sem mu rad hokej. Veliko smo ga tudi v zunaj igrali pred blokom na ulici, tako da je bila lahka izbira. A si treniral še kakšen drug šport takrat ali pa vmes? Ja, sem tudi plavanje, sem treniral začetka. Točno, to se pa spomnim. Ja, ker je mami bila trenerka, ja. Plavanja pa sem tudi plavanje treniral, ampak potem ni šlo več, dva športa nisa šla več skupaj. Zaradi treningov pa sem se odločil za hokej.
Omenil si brata, a je tudi on bil tvoj vzornik v tem kontekstu, ali imaš mogoče še koga drugega, ki ga lahko izpostaviš? Ja, verjetno je tudi on bil moj nekakšen vzornik, sem skozi hodil gledat. Drugače pa vzornikov, ne vem, velikih je bilo spoh iz NHL-a takrat. Ampak v časah, ko je bilo, ki je, ni bilo prenosov tok, pa teži zgledal, kakšne tekme ali pa... Tako da ni tega zdaj veliko lažje, mislim, je veliko več tega. Tako da nekih vzornikov pa ni samo. No. Mogoče bolj iz Jesenica, takrat z prve ekipe. Okay. Kaj pa počneš, ko nisi na ledu? Veliko stvari, ja. Največ se družim z mojo družino, preživim čas z njim, s mojim puncem. Pa kar se tiče pa še drugih športov, imam pa tudi rad ogromen drugih športov, tako da se tudi s tem veliko ukvarjam, s fuzbalom, pa tenis, tudi pa košel po času. Je plavane je bolj takrat grem na morje. No, ja, pa, okay. Da šel pa prav plavat nekam, pa ne. Zdaj, profesionalni šport, del profesionalnega športa so tudi odrekanja. Takšna in drugačna, ne vem, in treningi, veliko tega sigurno, vsaj med sezono, prehrana, ne vem, dovolj spanca, osredotočenost, fokus kot tak, ne samo na igrišču, a imam prav, koliko je bilo tega, ali pa koliko je še vedno tega? Ja, veliko je bilo tega, ja, odrekanja, ampak zdaj je veliko lažje, ki sem spet doma, zadnjih par let, več stvari lahko, se udeležim ali pa sem zraven kakšnih takih, ne vem, kukar so, kakšne rojstnodnevne zabave, karkoli, no, kar sem zamujal prej, sem bil tujin tako dolg. Drugače pa odrekanja so bile pa skos, no, to pa tudi vsak profesionalni športnik se je mogel velik stvari odreči, veliko je bilo odrekanja, ampak tudi zato se najde čas pa, no, na konc, tako da se vse nekako poklop na konc. Kaj ti je bilo pa najtežje, ker čeprav vem, je bila družina vendarle dost s tabo, ampak je bilo kaj tazga, kar si pa res pogrešal vmes? Ja, prijatelje, večinoma tukaj Slovenije, tudi družino, pač starše. Pa, ampak poj kasneje je bilo lažje, ko sem dobil otroke, pa so šli z mano, so bili tako dobri, da so šli z mano, no, da ni bilo enega domotožja. Tako da nam je bilo malo lažje. Kaj pa v najstniških letih, takrat, ko si že bil v bistvu del, sem profesionalen športnik, ampak verjetno je takrat predvsej lažji človek zaide s potino, bom tako rekla, ko še nimaš, ne vem, družine, ko se nisi v resnici odrastel. Kaj je bilo ključno ali pa kar te je najbolj gnalo, da si v bistvu sledil temu svojemu cilju vse in te ni v narekovajih zaneslo? No? Ne vem, mogoče ne ta želja. Cilji, no, kakor sem jih muda, kaj dosežem, da pa po zmagi, kakšne, ne vem, rečemo reprezentančno, tako kar smo naredili, smo prišli na olimpijske. Tako da tudi klubsko sem mu velik ciljev, pa mislim, da me je to gnalo naprej, no, da sem mu eno volo do tega. Pa tudi na konc imam rad ta šport, rad igram hokej, tako da imam tudi še kar to voljo po temu, zato še kar igram. Zdaj, hokej ni toliko plačan športa, ne, kot recimo, ne vem, nogomet ali pa košarka. Kdaj si ti prišel do tiste točke, da si vedel, da pa res lahko živiš od tega, no, da se res lahko pač profesionalno posvetiš izključno samo temu? Ali bilo to še na Jesenicah ali pa kasneje, ne vem, Švedska ali še kasneje? Ali... Da prožil od tega je potem Rusija, ja, ampak drugač pa, ja, ko sem enkrat začel Jesenice, no, je bilo to bolj kukar, no, ena boljša štipendija od začetka, no, sploh prva sezona, ampak poj sem šel koj v tujino, je bilo že bolj, no, je bilo v redu finančno poskrbljen, potem je šel pa gor veliko, no, in po karjeri, od začetka tudi mladi športnik, sploh pri hokeju je težko dobi dobro pogodbo, pa še mi, ki smo Slovenci, še toliko težji, ampak pa se je pa kar to nekako poklopil, no. Pa, ja, mogoče tudi to po en tak fokus daš na to, ki je, ki veš, no, da imaš šanse, da še lahko tudi nekaj zaslužil s temu, če imaš kakšne odrekanja, da ne boš,
da všel tisto pravo črto, no, proti svojim ciljem. Da ni zaston, no, ja. V tem smislu. No, tako, ja. Da je, okay. Če grem sam na malo športno vprašanje, tako res malo bolj konkretno športno. Kako bi ti enemu, ki nima pojma, kaj je laik, razložil, kaj je offside v hokeju? Recimo meni, evo meni razložil. Modra črta? A veš, da imamo modro črto na igrišu? Ne. Dve modri črti sta. Ok, modra je. Dobro. No, in kaj greš v napad, ne sme, mora biti pak pred igralcem, čez to modro črto. Ok. Zaprav, če imam jaz pak, ne smeš ti brez paka jeti čez modro črto, prej jaz ne grem s pakan čez. Aha, ok. Dobro, zdaj vem. A sem dobro za stavo? Jaz razumem, razumem. Upam, da bojo gledalci tudi tisti, ki ne vejo, ne veste. Malo sva se že pogovarjala o tem odrekanju in tako naprej, o tem, kaj te je gnal naprej. Zdaj si, kako mi rečem, v zrelih igralskih letih, a ne? A si v hokeju dosegel vse tist, kar si ti kot sabla, zdaj govorim, ne vem, sabla 10 let nazaj, na primer, želel? Ali je ostal kaj, kar ti še manjka mogoče? Ja, težko je, bom dosegel te cilje, verjetan. Zdaj sem že malo starej, ampak tam pa mu, ja, tudi vsak ima željo, da bo enkrat igral v NHL-u. Pa verjetan kakšne čim več zmag, rečemo pokalov na koncu, da osvojiš. Sploh kakšno medalja mogoče na kakšnem svetovnem prvenstvu ali pa na olimpijskah. Ampak to vemo, da je skoraj nemogoče. Tako da, ne vem, jaz mislim, da večinoma sem bil tudi bolj realen, no, jaz se vsaka ve, no, zdaj lahko sanaš, nek so pa realni cilji pa sanje, tako da, ja, jaz sem si želel, no, da pa enkrat igral v NHL, sem imel tudi šanso drugače, ampak sem se odločil drugače, da sem doma ostal v Rusi, ker to ni bilo, rečemo, zakompliciranje, no, oni težko vzamejo enega, pa kar tako igraš NHL, se mogu še dokazvati tam, no, tako da zato se mi pa poj, mislim, sem se odločil, da ne, ker je tam kar težka pot, je, no. Ko začneš v drugo ligo, AHL, te reče, pa tam je pa poj borba in ni nujen, da ti rata, no. Zdaj, moraš imeti tudi srečo, da če je kakšne poškodbe, ampak na koncu nisem za to odločil, no. Verjetno, če bi dobil eno garancijo, da bom igral, vsaj kakšno tekmo, bi se verjetno odločil, ampak sem se poj na koncu odločil, da ostanem v Rusi. Okay, tega nisem vedela o tebi. Ja, jaz sej, tudi po mojem, jah, mislim, malo ve. Okay. A ti je žal, da si se takrat tako odločil, pa vem zdaj, če bi, če ne bi, ampak tako, a kdaj razmišljaš o tem sploh še? Mogoče sem me nekajkrat razmišljal, ampak na koncu sem pa rekel, da kar ko sem se odločil, sem se prav, no. Zdaj, če bi šel nazaj, verjetno bi šel probati, no, ampak To je zdaj prepozno, pa tudi žal mi ni nekaj, da sem se tako odločil. Omenil si NHL, omenil si olimpijske, vem, ok, nerealno, ampak dajmo malo sanjati vse. Če bi lahko zbiral med tem, da igraš v NHL-u ali pa da dobiš olimpijsko odličje kot Slovenija, a bi lahko izbral med tema dvema? Ja, jaz bi kar z olimpijsko. Zato, ne vem, jaz še zmeraj to ekipen šport, pa še zmeraj gledam bolj ekipno, kar pa individualno, no. Zdaj, bil bi tudi vesel, da bi igral v NHL-u, ampak to bi bil pač nek individualni uspeh, ampak kot ekipa, jaz mislim, da bi izbral to medaljo na olimpijskah. Zdaj, če greva malo na slovenski hokej, poznamo načeloma samo dve barvi, ne? Rdeča pa zeleno, oziroma dva večna rivala, pač sta Jesenice, Olimpija. Sprašvala te bom bolj v tem smislu, ker me res zanima, koliko pomembno je za razvoj in slovenskega hokeja in konc koncev za mlade fante, za mlade upe, za prihodnost reprezentance, da sta ta dva kluba, ki pač sta dejansko najbolj pomembna, no, z vsem spoštovanjem tudi do vseh ostalih, ki se razvijajo, koliko je pomembno, da sta Akroni in Olimpija oziroma Jesenica in Ljubljana stabilna? Ja, za enkrat je bolj žalostno, bi rekel, ampak bilo bi pa zelo fajn, da bi tudi Jesenice igrale v avstrijski ligi, pa da bi bila nek na enem istem nivoju, no, ker zdaj je res ena svetlobna razlika vmes. Upam, da se bo enkrat to spet, mislim, spremenil, tako kot je bilo včasih, vsaj.
Ne vem pa, no. Tudi ja. Sam ne moram kaj preveč pomagati pri tem. So to bolj globoke težave. Ja. No, tako ja. Da jaz sam upam, no, da bo. Daj, ja. No. Zaenkrat pa ni dober. A se ti spomniš tistih časov res lepih? Jaz se jih spomnim kot otrok. Ti pa po mojem še toliko bolj. Jaz sem bila med gledalci še vse en samo tistih res pač, ne vem, zlatih časov za hokej. Zdaj govorim slovenski hokej in dejansko o stabilnih Jesenicah in stabilni Ljubljani. Ja, dobro se spomnim. Že prej ne, k sem bil še sošolca. No. Ja. Takrat sem bil, ne vem, če sem na tekmo spustil, no, da sem si šel pogledat. Mislim, spod derbi. Je bilo to nekaj drugega. No. Pa, zdaj, pa tudi poj, ki sem še jaz igral, je bilo tudi kar intenziva. No, je še bilo? Je bilo, poj pa začel padati vse. Par let, ko sem jaz šel, se mi zdi, no, da je poj so Jesenice ugasnile, pa še Olimpija počas. Uh-huh. Sam zdaj, kakor sem rekel, Olimpija se je pobrala, dobro dela zdaj, Jesenice pa zaenkrat še ne, no, trudijo upamo se. Upamo pa, da se bojo. Ampak upam, da se tudi oni poberejo. Uh-huh. Kako zgledajo, mislim, klubska sezona se je zdaj pač dobro že končala, kako zgledajo treningi med sezono, pa kako izven sezone, če jih imate? Kako imate to porihtano? Ja, treningi izven sezone so kar intenzivni, pa zelo naporni, no. Kukor med sezono so bolj lahki treningi, bolj malo se treniram, rekel. No, če veliko tekam, je lih tok, da nekaj narediš zase, da je kakšna taktična. Zdaj pa bolj, no, zdaj pa jaz osebno drug teden začnem trenirati, zdaj spet je pa kar naporno, no, se je treba fizično pripraviti, pa tudi v klubu pojno na začetku, preden se tekme začnejo, je kar intenzivno. Pa tako sem rekel, no, se enkrat tekme začnejo, pa poje trening malo spustijo, ker važan je, poje, ko zgledaš na tekama, ne moreš, da se spočiti, ne moreš zdaj pretiravati na treningu, če imaš poje tekmo. Uh-huh. A si kdaj razmišljal, kaj bi bil, če ne bi bil hokejist? A si kdaj želel kaj biti, recimo, v osnovni šoli druzga? Ne vem, ne, edin mogoče fuzbaler, no, fuzbal okay. je... Fuzbal mi je bil mogoče bolj všeč po hokej, no, ki sem bil. Še kar mi je, no. Ampak spok sem bil mejhan. Tako da mogoče samo to, no. Uh-huh. Kaj drugega pa nisem sano. Pa takrat nisi razmišljal, da bi šel mogoče trenirati ali pa probati trenirati, takrat, ko si imel plavanje pa hokej, recimo. Sem drugače. Sem, ampak se ne bi šlo, no. Mogel bi pa nekrat hokej igrati. Uh-huh. Kaj pa tudi fuzbal na Jesenicah ni bil nekaj razvit. Ja. Zdaj, da... Ne vem, no. Ni prišlo v poštev to. Ok. Do fuzbala sicer še prideva, ampak malo greva zdaj še na olimpijske. Oziroma na to, da si bil ti tudi dvakrat, imam prav, na olimpijskih. Zdaj, za državo s tako majhnim številom registriranih hokejistov je že samo uvrstitev na olimpijske čudež v resnici. Prej sva govorila o tem, kaj je realno in kaj ni, ampak po mojem tudi to za marsikoga se mogoče takrat ni zdelo glih neka stvar, ki se lahko zgodi sploh. In kako je bilo brand na takem tekmovanju barve svoje države? Ja, zelo težko je bilo prideti na olimpijske, ampak to je že bolj, mislim, realno. Lahko smo si upali sana to, no. Pa želeli smo si, na koncu nam je ratelj, ekipo smo imeli dobro. Še zmer nismo bili favoriti, da smo bili kar... Ne vem, od štirih ekip, ki je bilo na turnirju, smo bili, mislim, da tretji postavljeni. No. Samo en je šel pa na olimpijske, tako da mi je bil to kar zelo velik uspeh. No. Sploh, tako si rekla, koliko nas je, koliko imamo dvoran, koliko imamo registriranih igralcev, profesionalnih igralcev, da je kar en velik čudež. Pa igratem je bilo pa še nekaj. No, tam, jaz preko, da smo bolj... Vsak si želel, zdaj, ja, vedel smo spet, da medalje verjetno nam bo dobilo, ampak kukar... Sam verjetno tudi niste bili obremenjeni v tem smislu. Nismo bili obremenjeni, bolj smo šli uživati, res smo si zaslužili to, da smo prišli tja in pa smo se imeli tudi fajn tam. Ampak en mali čudež se je pa zgodil, tista tekma z Združenimi državami Amerike v, mislim, da Pjongčangu po podaljšku. Kako se spomniš tiste tekme? Zelo dober, ja. Že prejšnje olimpijske smo tudi zmagali Slovaško, ampak sploh zmagati Ameriko,
je bilo pa res, da niso imeli igralcev iz NHL, ampak še zmer imajo toliko igralcev, da je bil to kar en velik čudež. Ja. Zelo smo bili veseli. Ampak, tako sem rekel, na konc ena zmaga je bila premalo, ampak na koncu smo zmagali Ameriko, no, tako da smo, kukaj smo že medalje osvojili, smo bili veseli. Ja. Verjetno štejejo tudi taki občutki. Velik, ja. Velik dobrega. Zdaj, če greva pa na bolj aktualno, na Bolzano, kjer ste se uspeli spet uvrstiti med svetovno elito in ti si bil tam prvič v vlogi kapetana hokejske reprezentance. A si šel pred tem po kakšen nasvet k veteranom? Ne, sem se že veliko stvari naučil, že odprej, od veteranov. Ne, mena nova vloga za me, na svetovnemu prvenstvu še nikoli nisem bil kapetan, tako da jaz mislim, da je bilo kar v redu, no, da bil je en ekstra del, mislim del, ena odgovornost, ampak ne, meni ni bilo to v breme, z veseljem sem mu to vlogo, jaz mislim tudi, da so mi drugi, da so bili zadovoljni, ko sem vodil ekipo, ampak bilo je še ne par starejših, no, ki so tudi, ki imajo veliko besede, ki so pomagali, tako da ni bilo vse na meno, ni bilo glih tako. A pa ste mlajši, mogoče so te v tej vlogi kaj drugače ne gledali v smislu, ampak tako mogoče bolj sprašvali za kakšen nasvet recimo, ali pa tisti, ki so mogoče na tem nivoju igrali prvič, ker vem, da je ekipa pomlajena, ne vem, če koliko jih je igrali prav prvič, ampak vseeno so tako. Ogromen jih je bilo prvič, pa mladah. Ja, se imajo že tako po mojem kar spoštovane do mene, pa tudi ostalo starejših, tako da nek ta ekstra spoštovane po mojem, jaz še zmer, ki sem bil kapetan, ja, ampak jaz mislim, da so bili kar pride, no, pa so obogali nas, tako da mislim, da je kar dobro, no, za slovensk hokej. Imamo dober, veliko mladih talentov, tako sem rekel, so tudi priden, tako da zna biti kaj dobrega še z tega. No in če greva na to, da vas čakajo avgusta, olimpijske kvalifikacije. Ja. Kakšne možnosti imamo proti tekmecem, se pravi Latvija, Francija, Ukrajina, a ne? Olimpijsko vozovnico bo dobil zmagovalec? Ja, jaz preku, da imamo. No. Okay. Naredili bomo itak vse, da nam spet rata. Zna bi to kar zadnjem vlak, no, spol za to generacijo, ko smo mi. Kaj ti pa je to čez 4 leta verjetno spet so kvalifikacije, pa dvomem, da bo še kdo igral. No. Mogoče bo še kdo igral, ampak ne, če že za reprezentanco. Od teh pa zdaj, tudi, kaj ste. Verjetno bomo malo padali še v kvalitet. Mi nosilci zdaj, ki smo že malo starejši. Tako da jaz rekel, da je to kakšen zadnji vlak zdaj. Imamo pa šanse. No. Zmagali smo in Francijo zdaj pred svetovnemu dvakrat, pa nas je veliko manjkalo. Pač tudi njih je nekaj manjkalo, ampak je, no, je. Rekel, da je kar tako, no, da je kar poravnan. Pa želja je tudi verjetno želja velika. Mogoče ogromna, toliko večja zaradi tega. Ja, ker... ja, verjetno. Mogoče tudi zdaj že tako gledamo, smo dvakrat bili. Ja. Ampak mi še z veseljem še tretjo radi. Tako da zavamo čas čez poletje, da se pripravimo, pa po je avgusta bomo probali jeti po uvrstitev. Super. Ti si šel pri 22 letih, če sem jaz prav to preračunala, na Švedsko. Ja. Potem si z Ingolštatom osvojil nemški naslov, to sem že povedala, pa dve sezoni si bil v Rusiji, v izjemno močni ruski ligi, pa zaključil si sezono zdaj kot član avstrijskega Beljaka. A lahko se odločiš, kateri klub je nekako pustil na te najmočnejši vtis, pa mogoče tudi kam nikoli več ne bi šel, mogoče tudi z vidika mesta ali države, ne nujno zdaj kluba kot takega. Ja, un prvo let, ko sem šel z Jesenic na Švedsk, sem bil, mislim, je bil kar en preko en tak nasleden velik korak, no, v karjeri, ker sem šel doma, ni bilo več mamice, da mi opere cune, pa da mi naredi za jest, pa tako naprej. Tako da sem bil kar naenkrat sam. Tako da je bilo kar ena posebna taka izkušnja. Si jo zapomnil za skos.
Pa sem se kar dobro znašel. Čist verjamem. Pa je šlo pa to naprej, no, zgodba, tako se reka, že sem šel po Nemčijo. Tam je bila tudi ena, mislim, da je bil to isti let, ko smo bili, naslednje let je bilo. Smo bili poj, ko smo zmagali ligo, je bil tudi en, ne vem, zelo velik uspeh. Moj pa kot spoh kluba, takrat Ingolstada, ki so prvi zmagali v zgodovini kluba. Pa še olimpijske, ne vem, res en tistih par let tam je bilo res nekaj izjemnega. No. Pa tako sem rekel, v Prago, ne, naprej pa po Pragi v Rusijo, 3 leta sem bil v Rusiji. Ne vem, tam je pa tudi poseben življenje, no. Malo drugače, kakor smo mi kle vajen. Malo. Kar dost, ja. Tako da bi rekel, da ni to glizo vsaga, ampak mi smo kar dobro utrjeni, no, spoh kle z Jesenic. Fantje, smo šli skozi tako šolo, kle so nas kar dobro utrdili, sem zdi, no. Tako da Rusija je bilo zahtevna, je bila, ampak mene ni mogla stret, no. Tako da je bilo, no, tudi ena super izkušnja, no. Veliko je bilo takih, tako preko norih stvari, čudnih, tudi zelo dobrih, ne vem, zelo ena super izkušnja, no. Pa poj Švica naprej, sem se odločil, da je dost Rusije, sem dobil ponudbo Švice. Švica je zelo težko prijeti, igrati kot tujci, da te vzamejo, ponovat z NHL vzamejo tujce. Tako da sem dobil eno šanso tam, pa tudi spoji me, moja partnerka me je prepričala. No. Tudi ona veliko je hotla zapustiti Rusijo. Aha, ok. Ja. Pa je bila to kar ena taka, tudi ena taka, ko preko odločitev, no, kakor mi ni žal. Mogoče, če bi zdaj nazaj šel preko šušen let v Rusijo, mogoče pa poj, ampak na konc mi ni žal. No. Veliko je bilo enah odločitev, no. Ampak tako, ko se odločiš, poj, moš tako jeti, no, to pot naprej. Ja, se pravi, vsaka izkušnja ti je v resnici nekaj dala. No. Ja, dobrega mesta pa, tako se rekla, kam bi se vrnil, mislim, da bi se posod mi je bilo po en strani všeč, no. Ampak na koncu potegneš črto, vidiš, kje mi živimo. Zato je to še toliko bolj cena Slovenijo. Kaj živimo, ne bi nikjer drugje živo, pa v Sloveniji. Jaz te razumem, ker jaz tudi veliko potujem in točno vem, na kaj misliš. Ja. Če greva še malo, zdaj sva že proti koncu, na poškodbe, oziroma nasplošno, ne, ker to je pač pogosta težava v športu, lahko vpliva močno na karijero športnika, ne samo na fizično zdravje, tudi na duševno oziroma psihično in zdaj vračanje na led po neki resni poškodbi, recimo, kot je operacija hrbta, verjamem, da je bilo zahtevno. Ja. Kaj je bil najtežji del tiste rehabilitacije zate? Ja, zelo težka poškodba. Ne vem, če je dovarjel spod, da sem vrnil nazaj, ampak jaz sem bil trmast, ne vem, kukar en, da sem zdal en cilj, da lahko, tudi zdravnik je rekel, da če bom priden, da bom dobro treniral, da bom pač delal vaje, ki jih je on meni predpisal, da se lahko vrnem, no, nazaj. Tako da je bila zelo težka poškodba, no, drugače. 6 mesecev nisem smel igrati. Sploh od začetka nisem nič smel delati. Poj, pred koncu pa, tako kot sem rekel, vaje, sem veliko vaje treba bilo delati, ampak povratek je bil fejst težak. Ker celo sezono sem spustil takrat. Pa v letah, ko 17 sem bil star, kukor moraš veliko napredvati, ko se bližaš teli članskemu preskoku. Tako da sem bil, rekel, da sem bil kar priden, da sem se posvetil te rehabilitaciji pa treningu, da sem lahko poj nazaj prišel. Kako si imel, ali si imel psihično tudi kakšno breme v tem smislu, pri teh letih res verjetno ni enostavno, no? Tudi z tega vidika psihičnega. Ja, najtežje mi je bilo gledati moje soigralce, ki jaz nisem mogel pomagati, nisem mogel igrati. Tako sem si želel igrati, pa ni šlo, nisem mogel. So mi tudi pomagali domači, so me nekako tolažili, pa bili pozitivni glede vzga. Tako da
Je bilo super, no, samo veliko pomoči, no, zraven. Pa tudi kasneje sem imel par poškodb takih, ampak kaj takega s hrbtem nisem, no. Samo parkrat kolenske vezi natrgane, da sem par mesecev spustil. Prste samo za pese zlomil. Take hokejske poškodbe, no, ampak kaj hujšega pa ni bilo na sreči, no, potem več. Tako da lahko potrkam na mizo. Pač igram pa še hokej, tako da nam nec se hvalo preveč, no, ki je lahko zelo hiter, no, pri hokeju poškodba. Koliko je pomembna podpora družine? Recimo, rekla sva, da so te spremljali tvoji oziroma, da so bili s tabo tudi v tujini, če partnerka ne bi hotla, verjetno ne bi bilo tako enostavno. Jaz mislim, da kar zelo, zelo veliko je bilo na temu, zelo veliko so mi pomagali, da so še z mano. Ne vem, ko bilo drugačno, če ne bi hotel. Že vem, ki je lansko leto, ki je bil svetovno prvenstvo, ki nas ni bilo 2-3 mesece doma, je imela hčerka veliko problemov. Ni hotla v šolo, take stvari. Ja. Zdaj pa, da me ne bi bilo cel let, da bi nekam šel igrati hokej, verjetno ne bi šlo. Ni pa to najbolj pomembna stvar. Verjetno družina bolj pomembna. Vemo, kaj šte je. Ja, drži. Kaj je tvoja največja želja za tvoji dve punčki? Za njih kaj je največja želja? Kaj si ti najbolj želiš za njih dve? Aha. Ja, da ta zdrave, verjetno, pa ne vem, da svoje cilje, mislim, da sledita svojim ciljem, kar bo ta hotle, da ta ustrajne v temu, pa pridne. Zaprav tako kot oči. Rad, ja. Ja, tudi to. Ja. A kaj trenira ta one dve tudi? Šport? Mlajša hod bolj na ples, še zaenkrat, balet, pa ne vem, ne plese, veliko različnih. Starejša pa tudi na ples hod, pa tenis igra, pa tudi na košarko sem hod. Veliko ima enah. Veliko. Pa se bo tudi enkrat mogla odločati, tako kot si se ti. Ja, mogoče, ampak jaz bolj na to gledam, da je zaposlena, da se ukvarja športom, pa da uživa v temu. Pa že, mogoče pa ne šla več v šport, da bo kaj druzga. Tako da, to je vse na ne, kva bo ne pasalno, kva se odločila. Če greva še malo na fuzbal, ki si ga omenil. Kolikor jaz vem, si ti navijač Reala. A imam prav? Imaš prav. Gledano. Imam prav. Zdaj se kmalo začne evropsko prvenstvo. Ja. Verjetno je jasno, za koga boš navijal ali pač. A te moram to vprašati. Po mojem, da se ve. Ne, se ve. Boš šel tudi na kakšno tekmo? Grem, ja. V Minhen proti Srbiji. Ok. Gremo gledati. Štirje smo. Tudi, smo že naredili vse plane, tako da se veselimo tega. Mislim, da je kar fajn. Rač pa znavijam jaz za Real, pa še za Inter. Ok, aha. Letem, ki sem bil v Švici, sem živ eno uro od Milana stran, pa je velik soigralcev je navijal za Inter, pa smo potem si ogledali kar ene preko ene okoli 10 tekem. No. Aha, smo imeli tako dober tekmo petek, sobota, v nedelo smo bili večinoma prosti, pa ki je bil v nedelo tekma v Milanu, smo zmeraj šli gledati. Tekmo, tako da mi je po nekak Inter k srcu pa rasel. No. Tudi lani sem ga šel v finale gledati v Istanbul. Tako da mi je kar prekujem nekak dva kluba. Zdaj, ne. Ne smem te vprašati, kdo ti je ljubši, kater ti je ljubši, boljš dan. Verjeten Real, sem že odmajhan ga za Real. Slab teden pred začetkom tega evropskega prvenstva so evropske volitve. Ne vem, če veš, upam, da. Ampak me sam zanima z tega vidika, rekel si, precej si bil po svetu, rekel si, kje je najlepše, doma, a ne? Ampak kako gledaš ti na Slovenijo kot del Evropske unije, bolj z tega vidika prednosti, ki jih imamo, ker mi dva nisva rojena bila v Evropski uniji. Najni otroci so, ampak mi dva veva tudi malo več o tem, kako je bilo pred tem. Kje vidiš pač prednost tega, da smo del te skupnosti in koliko pomembno je, da smo del te skupnosti? Zdaj politiko spremljam bolj malo, če priznam, ampak jaz mislim, da je, da smo v Evropsko uniji verjetno, da sploh državi kot je Slovenija, da nam je po mojem kar veliko pomagal, kaj ti smo malo odvisa, no, od Evrope. Nismo ena, ne vem, Nemčija ali pa, ne vem, Anglija, ki je šla ven, no, Anglija, no, oni lahko to naredijo, no, so tako velika država, ampak jaz mislim, da je to velik korak, smo šli to v Evropsko unijo. Da nam je boljš. Mislim, da nam je bolj, ja.
kaj več pa jaz ne spremljam. No. Ne. Volitve pa ja, sem zasledil tudi zaradi tebe, vem, okay. Malo spremljam, da so volitve ja, naslednji mesec. Uh-huh. To je pa to. Vsejen upam, da bo šel volt, zato ker se mi zdi pomembno, da gre čim več ljudi volt. In če sva že pri men, te bom vprašala vprašanje, ki sicer vprašam vsazga na konc. Ti me najbolj poznaš od vseh, ki sem jih do zdaj imela, tako da ne vem, kaj boš odgovoril, ampak te bom seveda vsejen vprašala. Kdo je Irena Joveva? Irena, jaz mislim, da si ti ena, ne vem, dobra oseba. Poznam te zelo dolg, tako da res lahko rečem, no, da si dobra punca, skozi bila prijazna, pomaga, tudi meni spomagala, da se spomnim v šol. To je res. Sem rabil pomoč. sploh ne, pri drugemu, pred kakšnemu prepisovanju ali kaj. Drugač pa, jaz mislim, no, da se na super ženska. No. Hvala ti. Kle bova zaključila pogovor in se ti bom res iskreno zahvalila, da si vzel čas, da sva se pogovorila predvsem o športu in o vidikih športa, odrekanjih, zdravju in tako naprej. Jaz mislim, da si ti en primer tega, kako se vse da, če si dovolj ustrajan, ne bom rekla trmast, ampak tudi mogoče trmast, pa da imaš pred sabo neke cilje, ki so vredni vsega, ker si pač tudi dokaz tega, ne, da si napredval. Zdaj si, sem kapetan biti verjetno nekar tako. Verjamem, rekel si, da je odgovornost, ampak je po mojem tudi velika čast, glede na vse, kar si do zdaj v hokeju doživel in imel. No, bom tako rekla. Jaz vam želim tudi na tem mestu vsem v reprezentanci res veliko sreče in res računam naše kakšne male čudeže, ker so mogoči, videli smo, da so in upam, da bodo tudi tokrat in da vam pač rata, ker sem pač valjda, kot je Jesenčanka zvesta, navijačica hokeja in res hvala, ker si bil del z Jovevo na ti, hvala tudi vsem vam, ki ste naj spremljali in do naslednjič.